Spoštovani Slovenke in Slovenci, cenjene dame in gospodje, spoštovani gospod župan, svojci dr. Jožeta Pučnika, Ivana Pučnika, veterani slovenske osamosvojitve, evropski in slovenski poslanci in vsi zbrani ob tej lepi priložnosti. Zdaj, 30 let je čas, ki omogoča številne primerjave. Lahko bi jih naštevali dolge ure. Pred nekaj dnevi smo na osrednjem slovenskem letališču, ki nosi ime po dr. Jožetu Pučniku, odpirali nov, lep, čudovit potniški terminal v vrednosti več deset milijonov evrov. Ko ga boste obiskali, boste videli, o čem govorim. In takrat sem se spomnil, kako današnji čas pravzaprav ne bi mogel biti bolj drugačen od tistega pred 30 leti. Pred 30 leti je bilo srednje slovensko letališče napadeno, uničeno je bilo veliko slovenske imovine, poškodovana naša moderna letala. Tam je padel eden od naših teritorialcev, dva avstrijska novinarja so ubili, ko sta opravljala svoje delo. Po 30 letih pa tisti kraj nudi povsem drugačno podobo. Tudi danes, ko sem prihajal sem Slovensko Bistrico, v kraj s čudovitim imenom, moram reči, se napredek vidi na vsakem koraku. Čestitke gospodu županu in njegovi ekipi, ker ko gre za napredek, ni vse samoumevno. Nič se ne zgodi brez ljudi. In nič se ne zgodi brez poguma in vizije ljudi. In tukaj v Bistrici dokazujete, da vse to imate. Zdaj, pogum in vizijo smo potrebovali tudi pred 30 leti. Zdaj, pogum in vizijo so imeli tisti, ki so se tukaj v tistih težkih junijskih in julijskih časih pogajali in bojevali. Tisti, ki so ali pa ki ste, če kdo tukaj prisoten, zavzeli eno največjih skladišč jugoslovanske armade in s tem močno okrepili slovenski obrambni potencial. Takrat smo imeli ljudi, ki so se bili pripravljeni boriti, ampak za orožja smo imeli mogoče za vsakega petega. In vsako skladišče, ki je bilo zavzeto, je to našo moč povečalo, in v prvih julijskih dneh pred 30 leti je bilo jasno, da slovenske osamosvojitve nihče več ne more ustaviti, tudi če pride še bistveno večja sila. Vsega tega, kar danes vidimo, brez tiste vizije in tistega poguma ne bi bilo. Zdaj, ko govorimo o viziji in modrosti in tudi o pogumu, seveda ne moremo mimo dveh vaših velikih rojakov, ki ste jih počastili s tema kipoma tukaj, mimo vizije in modrosti dr. Jožeta Pučnika, njegovega poguma, pa tudi poguma njegovega brata Ivana Pučnika. Z obema sem takrat sodeloval v koaliciji Demos, v takratni skupščini oziroma v parlamentu, na številnih sestankih, kjer se je preštevalo, kaj imamo, koliko časa še imamo, kaj je še potrebno storiti, kaj je tisto, kar bo Slovencem dejansko omogočilo, da uresničimo odločitev sprejeto na plebiscitu. Zdaj, tako dr. Jože Pučnik kot Ivan Pučnik sta bila realista. Takrat je bilo tudi v obtoku tudi mnogo idej, ki bi jih težko označili za takšne. Nekateri so razlagali, da pač se bomo razglasili samostojno Slovenijo in naslednji dan bomo pa samostojni. Nihče nam ne bo nič naredil, da bo vse prišlo samo po sebi, da ne potrebujemo nobene obrambne moči. Ne Ivan, ne Jože nista bila med njimi. In ta podpora tistim, ki smo še posebej delali na zavarovanje ukrepov, na zavarovanje slovenske osamosvojitve z ukrepi realne sile, kot smo temu takrat rekli, smo še danes hvaležni za to podporo. Ni bila samoumevna. Če se spomnite,
še v začetku leta 1991, še potem, ko smo na plebiscitu zelo enotno izglasovali samostojno Slovenijo, so se podpisovali razne deklaracije o tem, kako Slovenija ne potrebuje vojske, kako smo lahko pravzaprav sredi Evrope prvi primer neke države brez vojske, čeprav nismo imeli še niti države in tudi vojska je bila šele v nastajanju. Pravi, ta podpora tem ukrepom je bila odločilna. Spominjam se Ivana Pučnika v slovenskem parlamentu na dolgih sejah, tudi nočnih sejah, delovnih teles, zbora občin, kjer je bil on delegat oziroma poslanec, pa na razpravah na ustavni, pa ob ustavni komisiji, kako je trdno, mirno, dostojanstveno, pragmatično z argumenti, ki jim ni bilo možno ugovarjati, zagovarjal jasno in neomajno pot k realizaciji plebiscitne odločitve. Pa že prej pred plebiscitom se spomnim vztrajanja pravzaprav obeh na Demosovih sestankih, da se je potrebno odločiti, da čas teče, da je zdaj priložnost, da je treba videti, kaj se dogaja okrog nas v Evropi in tudi po svetu. Vprašanje je, kdaj se bo to okno priložnosti zaprlo, še posebej, ker smo takrat lahko tisti, ki pripadate moje ali pa starejši generaciji, se to še dobro spomnite, vsak dan spremljali poročilo o tem, kaj se dogaja v drugih delih takratne skupne države, ne, ko je tudi že tekla kri in ko je bilo jasno, da je treba čim prej iz tega kotla. Tako da še veliko je potrebno storiti, no, da se bomo spoštljivo odolžili prispevku in spominu tako dr. Jožeta Pučnika kot tudi Ivana Pučnika in hvala vam, ker to tukaj počnete. Zdaj, ko sem rekel na začetku, 30 let omogoča številne primerjave. Zdaj, ko smo se Slovenci osamosvajali in ko so nam nekateri napovedovali zelo črno prihodnost, da bomo jedli travo, da ne bomo preživeli, ko smo dejansko izgubili velik del naših trgov za slovensko gospodarstvo in ko je bilo dejansko težko, smo dejansko štartali za neke izhodišne točke, ki je takrat predstavljala, če se prav spomnim, kakšnih 27% avstrijske gospodarske moči ali pa avstrijske kupne moči na prebivalca. 27%. Danes se Slovenija ponovno po gospodarski krizi in po tavanju v dolgi recesiji po letu 2008 ponovno bliža evropskemu povprečju. Nečemu, o čemer smo lahko pred 30 leti samo sanjali. V zadnjih tednih so bili objavljeni nekateri podatki, ki kažejo, da je Slovenija med prvo deseterico držav na svetu po varnosti. Mislim, da smo med prvo deseterico še krepko višje po trajnostnem razvoju. Trenutno je Slovenija v Evropski uniji med tistimi državami, ki ima najhitrejšo gospodarsko rast po epidemiji in hkrati eno najnižjih stopenj brezposelnosti. Se pravi, zmoremo. Pravzaprav vseh teh 30 let dokazujemo, da zmoremo in kljub temu, da so bile številne priložnosti v tem času tudi zapravljene, primerjava sedanjega časa in časa pred 30 leti kaže, da smo ravnali prav, da zdaj, ko smo gospodar na svoji zemlji, ko smo vključeni v neko skupnost, za katero smo se sami odločili na plebiscitu, tako za Evropsko unijo kot za Zvezo NATO, s katero smo zavarovali našo prihodnost tudi v obrambnem oziroma vojaškem smislu, vse to potrjuje pravilnost takratne odločitve. In vedno, ko se spomnimo na to, ko delamo te primerjave, prvič ne smemo pozabiti, da priložnosti, ki jih doslej nismo izkoristili, so še vedno tu in jih lahko. In bolj bomo svojo moč črpali iz časov, ki so nas združevali, in to so časi slovenske osamosvojitve, takrat slovenski narod ni bil razdeljen, imamo empirični dokaz za to. Rezultat plebiscita je veličastna sodba,
ki si jo je slovenski narod napisal sam, edinokrat, pravzaprav praktično v zgodovini. In vsaka dobra razvojna prihodnost usmerjena politika izhaja iz časa, ki nas je združeval. Zato hvala vsem, ki se spominjate teh časov, še posebej tistim, ki ste jih soustvarjali, ker je bil to čas strahu in poguma in se je bilo treba odločiti za pogum. In seveda hvala vsem tistim, ki v teh 30 letih, ko smo sami gospodar na svoji zemlji, dokazujete, da Slovenija zmore. Iskrene čestitke ob 30. rojstnem dnevu slovenske države. Hvala občini Slovenska Bistrica za to današnjo priložnost. Naš pogled je že uprt v naslednjih 30 let. Zdaj, če bomo izhajali iz vrednot slovenske osamosvojitve, potem je lahko naslednjih 30 let še bolj uspešnih kot ta 30 letja, ki so za nami. Vse dobro, lep večer naprej, Bog živi Slovenijo.